Pozdravljen! Ali si že kdaj obiskal hišo norči? Jaz mislim, da si, kajti vsak dom lahko ljudje včasih spremenimo v hišo norči. Ta, ki pa jo boš obiskal danes, je nekoliko drugačna. V njej najdeš pesmi pesnice Jelene Isak Kres in ilustracije ene izmed najbolj znanih ilustratork v Sloveniji, Jelke Reichman. V hiši norči prebiva tudi severni medved. Ali ga želiš spoznati? Prisluhni pesmi z naslovom Severni medved. Zimskega jutra, ko dan ga zbudi, severni medved se rad uredi, potlej pa z lepim klobukom na glavi daleč v oddaljeno vas se odpravi. V vasi ga vsakdo težko pričakuje, medved ima čarodejne moči. Belih snežink iz klobuka nasuje, kmalu povsod na debelo sneži. Spet so snežaki ob gozdnih poteh, spet so otroci na hitrih saneh. Srečni drsijo čez snežne strmine, sneg se blešči od slepeče beline. Pozno zvečer pa, takoj po obedu, radi se stisnejo tesno k medvedu. On pa jih nežno odnese prek sna, tja, kjer je zmeraj veliko snega. Kako dober je ta medved! Upam, da obišče tudi nas in nam priskrbi še malo snega. Letos ga je bilo le za vzorec. Ali ti je bila pesem všeč? Če ti je bila, naj povem, da si lahko knjigo izposodiš tudi v šolski knjižnici. Si pesem dobro poslušal? Če si, nadaljuj s posnetkom in ustno odgovori na vprašanja v celih povedih. Če nisi, poslušaj pesem še enkrat. Kaj rad naredi severni medved, preden se odpravi v oddaljeno vas? Preden se severni medved odpravi v vas, se rad lepo uredi. Na glavo si povezne lep klobuk. Katera je medvedova čarobna moč? Medvedova čarobna moč je ta, da iz klobuka nasuje snežinke in z njimi pobeli pokrajino. Kdo se najbolj razveseli snežink? Najbolj se razveselijo snežink otroci. Kaj najraje počnejo otroci na snegu? Otroci se najraje na snegu vozijo s sanmi in izdelujejo snežake. Kam odnese severni medved otroke, ko se stisnejo k njemu? Ko se otroci stisnejo k severnemu medvedu, jih ta nežno odnese v sanje, kjer je veliko snega. Tvoja naloga je, da v zvezek za slovenščino, tistega s črtami oziroma s srčkom, napišeš naslov Severni medved. Pod naslovom nariši severnega medveda iz pesmi
ali napiši svojo pesem, v kateri imaš ti podobno čarobno moč.